spoštovane gledalke in gledalci, lep pozdrav iz Lozane, kjer se bo čez nekaj minut začela finalna tekma letošnjega evropskega košarkarskega pokala. Današnja finalista prav gotovo že poznate. To sta Smilc Olimpija iz Ljubljane in španski Taugres iz Vitorije. Ljubljančanom je po treh letih igranja v evropskem pokalu uspel veliki met uvrstitev v današnje veliko finale, kar je obenem tudi največji mednarodni klubski uspeh Smilca Olimpije in seveda s tem tudi slovenske košarke. Obe ekipi sta v tem trenutku že na igrišču, pri tem pa naj povem, v kakšnih postavah bosta danes nastopili. Taugres iz Španije bo nastopil na srednji postavi, številka 5 Ramon Rivas, 6 Velimir Perasović, 7 Pablo Lasso, 8 Rafael Talaveron, 9 Santiago Abad, 10 Činčureta, 11 Juan Pedro Cazorla, 12 Pedro Rodriguez, 13 Kenneth Bannister in 15 Juan Ignacio Gomez, trener Manuel Comas, njegov pomočnik Francisco Garcia. Ljubljančani pa bodo nastopili v naslednji postavi. Številka 4 Roman Horvač, številka 5 Klemen Zaleteo, številka 6 Jaka Danev, 7 Nebojša Razić, 10 kapetan ekipe Dušan Hauptmann, 11 Marko Tušek, 12 Marjan Kraljević, 13 Boris Gorenc, 14 Vitali Nosov in 15 Žarko Đurišić. Trener Zmago Sagadin in pomočnik Tomo Mahorić. Pa pogledajmo, kako sta današnja finalista sploh prišla do Lozane. Ljubljančani so v svoji polfinalni skupini osvojili prvo mesto. 8 zmag, samo 2 poraza. Prvi poraz ravno proti Špancem na njihovem terenu, pa potem še poraz v zadnjem kolu proti ekipi Kroacije od Sigoranje, ki pa ni mogel spremeniti več ničesar. Vse ti Ljubljančani so si že zagotovili prvo mesto v polfinalni skupini. Sledile so na to 3 tekme v polfinalu proti grškemu Arisu. Prva tekma v Atenah zaradi kazni solunskega Arisa, ki ga je mednarodna košarkarska organizacija kaznovala s prepovedjo igranja na svojem terenu. No, Ljubljančani so to prvo tekmo v Atenah tesno izgubili po podaljšku, potem sta pa sledili 2 tekme v Ljubljani. Na prvi še nekaj problemov, Krki so v drugem polčasu celo vodili z 10 točkami, potem pa je na sceno stopil kdo drug kot Dušan Hauptmann, od katerega seveda tudi danes pričakujemo največ, in potegnil za seboj celostno ekipo ter praktično sam premagal Grke. Na tej tekmi je dosegel kar 9 trojk, od tega 8 v drugem polčasu. Tista tretja odločilna tekma, ki se je igrala ponovno v Ljubljani, ne bom rekel, da je bila samo formalnost, no tu vidimo za trenutek tudi trenerja Zmaga Sagadina. Tista tekma ni bila, ne bom rekel, da je bila formalnost, vendar Grki niso imeli dobene prave možnosti in tako so Ljubljančani danes tukaj v Lozani in imajo priložnost, da morda celo osvojijo naslov zmagovalca evropskega pokala. Njihov nasprotnik Taugres je bil drugi v tej polfinalni skupini, tule njihov trener Manuel Comas, no v polfinalu so potem igrali proti Pič Šoleju ekipi iz Francije, ki je pravzaprav veljala za favorita, no Španci so presenetili, prvo tekmo doma dobili, nato tisto povratno prvo v Franciji izgubili, na tretji odločilni, ki je bila prav tako v Franciji, pa presenetili, premagali Francoze z rezultatom 90-83 in se tudi oni tako uvrstili v tale današnji finale. Tukaj v dvorani Malej v Lozani pravo peklensko vzdušje. Tule vidimo španske navijače, kakih 2000 jih je morda celo nekaj več. Navijajo prav huronsko, morda boste zaradi tega imeli tudi nekaj problemov s tonom oziroma me boste morda nekoliko slabše slišali, no upam, da bo kljub temu vse v redu. Na drugi strani pa tudi navijači košarkarjev Smilca Olimpije, nekje med 300 in 400 jih je pripotovalo danes tukaj v Lozano. V tem trenutku obe ekipi že na igrišču, ljubljanska prva peterka, pričakovana Jaka Danev na mestu graditelja igre, Dušan Hauptmann, Žarko Đurišić, Vitali Noso in Roman Horvat. Na drugi strani, tudi pri Špancih nobenega presenečenja, Ramon Rivas, Velimir Pelasović, Pablo Lasso, Santiago Abad in Kenneth Bannister, temnopolti Američan. Prvo žogo pa so si priborili Španci. To je prva osebna napaka. Jaka Danev je naredil tole osebno napako. Ramon Rivas pa bo imel 2 prosta meta. Ramon Rivas, center Taugresa, igralec, ki ima tudi NBA izkušnje, se je igral v Boston Celticsih. Podobne izkušnje ima tudi drugi center Taugresa. No, prvi prosti met
je Rivas grešio podobne iskušnje, namreč u profesionalni košarki, ima tu i drugi centar, to Dalgresa, Kenneth Bannister, ki je igrao u Los Angeles Clippersi, kjer je imao celovu stevek Animal, ali živao, verjetno si lako mislite za kaj. No, u svojem prvem napadu, pa tudi Ljubljančani, jaka da ne uvodi tale prvi napad, tole Božoga za Belt Olimpio, tako je, najpovimše sudnika današnje tekme, to sta Niko Spicilkas iz Grčije in Gennaro Colucci iz Italije. Dva sudnika, ki sta smelt u Olimpiji u letošnji sezoni že sudila, in to dobro, tako da se vada sve strani Ljubljančani danas ne bi smeli imeti kašnih problemov. Dušan Hauptmann, prvi poskus za tri točke in Dušan Hauptmann je zadeo. To pravzaprav ni bilo za tri točke, tole bi lahko rekli je bilo za štiri točke, škoda da u košarki še ni pravila da bi taki meti veljali, ker štiri točke, Belt Olimpija vodi tri proti nic. Velimir Perasović pa na drugoj strani odgovarja trojko, tri proti tri. Velimir Perasović prav gotovo u tem trenutku najboljši igralec Daugresa. Na finalnem turnirju španskega pokala je bilo izbran celo za najboljšega igralca, je pa tudi najboljši strelec španskega prvenstva in bo danes vsekakor največja nevarnost Belt Olimpiji. Žarko Đurišić je bil tam u prodoru, to bo osebna napaka Keneta Benisterja, temnopoltega centra Daugresa, tu pa trener Zmago Sagadin, ki svojim igralcem kaže, katero od uigranih kombinacij naj se daj poskušaju odigrati. Perasović pokriva Dušana Hauptmana i to je osjedna napaka, tako je. To je prva, druga osjedna napaka Velimira Perasovića. Sekakor ugodno u tih prvih minutak za Ljubljančane. Žarko Đurišić protiv Benistru. Pa potem napaka, mislim da su to bili koraki Žarka Đurišića, žoga za Daugres. Ekipa Daugresa je u zadnjem času u odličnoj formi, na tistem finalnem turniru španskega pokala su izločili celo take ekipe kod sta Juventus, ki je med boljšimi ekipami celo u Evropski ligi, pa potem je Studijante, za katerega igra tudi Slavko Kotnik. No, to pa osebna napaka Dušana Hauptmana, to je njegova prva osebna napaka. No i nadaljujem tisto misel o finalnom turniru, tule smo vidjeli to še enkrat. Daugres je klonio potem šele u finalu proti ekipi Barcelone. Sedaj pa osebna napaka v napadu, številka 6, ponovno Velimir Perasović. Tule to vidimo še enkrat, Perasović je odrinio jako Daneva. Jaka Danev seveda zadolžen danes za držanje Perasovića, to nalogo je odlično opravio že na tisti prvi tekmi u Ljubljani, ko su Ljubljančani igrali s Daugresom v polfinalni skupini. Roman Horvat se je dobro znašio pod košem, najprej ga je temnopolti Benister blokirao, no Horvat še enkrat za svoju žogu i novi dve točki za Ljubljančane. Še jedna osebna napaka u napadu, tako je srški sudnik Spicilkas je osebno napako dosodio številki 9 Santiago Abadu. To je njegova druga osebna napaka. To je nje po danes seveda korektno in pošteno. To je finalna tekma. I na zadnje su na tej tekmi prisutni tudi svi glavni ljudi Međunarodne košarkarske organizacije. Tako je predstavnik FIBE na tej tekmi. Celo sam Borisa Ostanković. Roman Horvat pa je zadeo za 3 točke. Belt Olimpija vodi 7 proti 2. Sedna napaka Žarko Đurišić. Pozabili to na Abada, ki je skočio u napadu, pobrao tole žogo. No tule bomo vidjeli to še enkrat. To je seveda bila osebna napaka, pravilna odločitev sodnika. No prele se rekao da je rezultat 7 proti 2, rezultat je seveda trenutno 8 proti 3 za Ljubljančane. Dobra borba tam pod košem, nosio je imao žogo pa joj izgubio. In to bo osebna napaka, ne, mislim da se sudnika tako je dosudila sa 3 sekunde. Tule bomo to akciju vidjeli še enkrat.
podaja proti Benistru, vendar pred tem sodnika sta že dosodila 3 sekunde, da tako seveda ne velja. Zaenkrat dobra, mirna igra Ljubljančanov, ki se jim sedaj seveda ne mudi. Dušan Hauptmann je bil pri metu za 3 točke, tokrat je zgrešil in Španci v proti napadu. Abad pod košem, tale koš bo najverjetnije veljal. Tule ta akcija še enkrat, Abad je bil popolnoma sam pod košem. Ti 2 točki veljata in Abad bo imel še dodaten prosti met. Rezultat pa v tem trenutku 8-5 za Spels Olimpijo. Santiago Abad je zadel tudi tale prosti met in zmanjšal na 8-6. Ljubljančani pa gredo ponovno v napad. Jaka Danev mirno organizira napad svoje ekipe. Dušan Hauptmann je pri metu zgrešil, je pa dober skok Đurišića. Še enkrat Hauptmann za 3 točke, pa še enkrat zgrešil. Morda je to tudi posledica tega, da so tile koši v tej dvorani tukaj izredno trdi, tak je tudi parket. Govoril sem z Dušanom Hauptmannom danes po tistem dopoldanskem treningu. Rekel je, da bi prav to lahko morda predstavljalo velik problem za njega in njegove soigralce. In morda je temu res tako, kajti Dušan Hauptmann je sedaj dvakrat grešil, no k sreči pa na druge strani tudi Perasović, pa dober skok Žarka Đurišića. No, zdaj sta sodnika dosodila osebno napako, u napadu Vitali Nosov je naredil tole osebno napako. Velimir Perasović se bori tam, pa Abad, Laso. Tole su bili koraki, tako je. Pravilna odločitev sodnika Kolučija. To su vsekako koraki bili. In Smelt Olimpija bo imao žogo strani. Trener Zmago Sagadin je pred tekmo rekao da na današnji tekmi favorita praktično ni. Pričakuje si ter trdo, ostro igro u obrambi. Ne pričakuje lepe igre, kaj ti tu šteje seveda samo rezultat. Na koncu si bodo tako ljubitelji košarke, kot tudi ti ostali zapomnili samo zmagovalca in danes bo seveda vse podrejeno samo zmagi u tem finalu. Jaka Danev za 2 točki je bil to met, vendar tudi Jaka Danev neuspešen. Očitno u teh prvih minutah tudi neke nervoze, jasno, ne gre za kakšno navadno tekmo, gre za veliki finale, za finale evropskega pokala sezone 1993-94. Roman Horvat pa še enkrat odlično. Roman Horvat, nova trojka, 11-6 za Spels Olimpijo. Benister pod košem, zabijanje Benistra, ki je poleg Perasovića prav gotovo glavni i najpomembnejši igralec Špancev. No, Benister je jedan, tu li vidimo še enkrat, tole zabijanje, to je seveda teško zaustaviti. Benister, jedan od tih igralcev, ki su se ga naši igralci pred tole tekmo kar nekako bali. Izredno grob igralec Roman Horvat pa nadaljuje odlično. Novi, njegovi 2 točki, 13-8 u tem trenutku za Spels Olimpijo. Benister je recimo u tistem finalu španskega pokala u Barceloni bio isključen, saj je enega od nasprotnih igralcev udaril, praktično nokautirao in morda tudi zaradi tega potem poraz njegove ekipe u finalu proti Barceloni. Abad za 3 točke zgrešio, Vitali Nosov odlično. Olimpija u nasprotnom napadu, lepa podaja do Dušana Hauptmana, tam pod košem, pa je nekdo naredio osebno napako, to je številka 5 Ramon Rivas. Sada je tudi malo sreće za Ljubljančane. Kajti Dušan Hauptmann je zgrešio iz lepe pozicije. No, sreći pa potem tam osebna napaka. U tem trenutku pa tudi prva minuta odmora na zahtjevo španskega trenerja.
Tole smo videli še enkrat, tisti zgrešeni met Dušana Hauptmana, tu pa vidimo trenerja Zmaga Sagadina, ki daje na svete svojim igralcem. Za današnjo tekmo je vladalo zelo veliko zanimanje, tako bo televizijski prenos šel kar v veliko, veliko število držav, poleg Slovenije in Španije, bodo tole tekmo oziroma jo direktno prenašajo tudi Eurosport, celo Eurosport za Južno Ameriko, Švica, Francija, Grčija, Finska, Romunija, Monte Carlo, pa še nekaj privatnih postaj. Konec prve minute odmora, žoga pa strani za Ljubljančane. Dušan Hauptmann ponovno za tri točke in Dušan Hauptmann je zadel. Nova trojka Ljubljančanov, 16 proti 8 v tem trenutku, 8 točk prednosti, 13 minut in pol do konca prvega polčasa. Abad pod košem, nosov se je tam boril z njim. Mislim, da je dobil udarec komovcem v glavo. No, to bo, koli vidimo to še enkrat. Najprej sicer res osebna napaka Nosova, potem pa je nekdo od španskih igralcev zadel Nosova, vendar, kot kaže, ne bo nič hujšega. Nosov bo lahko nadaljeval z igranjem. Vitali Nosov, eden od igralcev, ki na tisti tekmi, drugi tekmi v Ljubljani proti Špancem, igral odlično. Takrat je pobral kar 22 žog, ko bile nekaj podobnega naredil tudi danes na tej finalni tekmi. Santiago Abad je tokrat zadel, prvi prosti met, rezultat 16 proti 9. In Abad še drugi uspešen, 16 proti 10, 6 točk prednosti Ljubljančanov, približno 13 minut do konca prvega polčasa. Dobra podaja pod koš, morda je bila tam tudi osebna napaka, pa neke prerivanja tam med Romanom Horvatom in Ramonom Rivasom. Sodnik po luči pa je dosodil namerno osebno napako Romanu Horvatu. To je tisto, na kar je opozarjal tudi trener Sagadin pred tole tekmo. No, tule tega sicer ne vidimo. Trener Sagadin je opozarjal svoje igralce na to, da morajo paziti na možne provokacije španskih igralcev, ki bodo seveda poskusili vse, da bi tole današnjo tekmo dobili. In Ramon Rivas bo imel dva prosta meta, Španci pa potem še žogo strani. Prvič uspešen, 16 proti 11 vodstvo Smelta Olimpije. Rivas je na srečo drugič grešil, tako da ostaja 5 točk prednosti za Smelt Olimpijo. Smelt Olimpiji so pred tole tekmo pričakovali okoli 1000 navijačev iz Slovenije. V tem trenutku jih je v dvorani morda kakšnih 300 ali celo 400, nekoliko manj kot so napovedovali. Na drugi strani, kot sem že dejal, 2000, morda celo nekaj več španskih navijačev, ki seveda s koronskim navijanjem poskušajo pomagati svojim igralcem. No, Benister pa še enkrat pod košem, še enkrat zabijanjem. Benister, tule bomo videli to akcijo še enkrat. Benister je bil v Ljubljani najboljši igralec Špancev, te je dosegel kar 32 točk. Dušan Hauptmann proti Lasu, pa Žarko Đurišić. Đurišić se odločil za met odlično. Žarko Đurišić, dve točki. Ljubljančani vodijo 18-13. Kaj sta sodnika dosodila sedaj? Nekomu od Ljubljančanov osebno napako. To je osebna napaka Dušanu Hauptmannu, kapetanu ljubljanske ekipe. To je njegova druga osebna napaka. Tu pa Kenneth Bannister, Animal ali žival, kot so ga imenovali v Združenih državah Amerike, in še enkrat tisto zabijanje po enem izmed prejšnjih zapadov. Ljubljančani so v tem trenutku že izpolnili bonus, zato bo Kenneth Bannister imel prosta meta eden za enega. Prvič uspešen, manjšal je 18-14, 4 točke prednosti za Ljubljančane.
Kenneth Bannister, še drugič. No, u ljubljanske ekipi je prišlo do prve benjave, na klop je očeo Vitali Nosov, u igru pa je ustopio številka 12, Marijan Kraljević. Dušan Hauptman proti Lasu, pa kljupte mu žoga za ljubljančane strani. Španci seveda vedo, kdo je najnevarnejši igralec ljubljanske ekipe, še posebej pazijo na Dušana Hauptmana, no kadar je Hauptman razpoložen, potem ga je seveda zelo, zelo težko pokrivati, torej da bi rekel nemogoče, ja kada ne upa v lepem prodoru, asistenca do Kraljevića in potem osebna napaka, bomo videli kdo, številka 5 Ramon Rivas. To je njegova druga osebna napaka. Jaka da ne u prodoru, dobar prodor, potem pa tam sodnik Pisilkas, osebna napaka v napadu Jake Daneva. Tudi Danevu je to druga osebna napaka, tule smo videli tole akcijo še enkrat. No in u tem trenutku menjava tudi u španski ekipi na klop Ramon Rivas. U igru pa številka 8 Rafael Talaveron, 205 cm visoki center španske ekipe. Velimir Perasović, ki ga ni bilo veliko videti u teh minutah. Benister pa še enkrat pod košem, tretjič zapored, Benister pod košem za zabijanjem. Ljubljančani, tule vidimo to še enkrat, bodo morali seveda spremeniti neke u svojoj obrambi, ne bodo smjeli dovoljevati Benistru da sprejema žogu tako blizu koša, praktično pod samim košem, in seveda potem prave obrambe ni već, Benister pa to svekako koristi, in to je bilo njegovo tretje zabijanje žoge u koš. Roman Horvat poskus za tri točke i še jedna trojka Romana Horvata. Bravo, bravo Roman Horvat, 13 točk že u tem trenutku Roman Horvat. To je tisti Roman Horvat ki smo ga gledali na tistih kvalifikacijah za uvrstitev na olimpijske igre u Španiji. Perasović je zgrešio, pa potem skoku na padu, inosjedna napaka Marijana Kraljevića. No, ne nadaljujem tisto misel, tisti Roman Horvat ki smo ga gledali na tistih kvalifikacijah u Španiji, pa potem u Vroclavu, koji je bil na obeh eden boljših oziroma kar najboljših igralcev. No in u tem trenutku je trener Zmago Sagadin uzeo svojo prvo minuto odmora. Med smelta Olimpije u teh prvih desetih minutah 53% proti 47% španskega Taugresa. Pri tem pa imaju Ljubljančani odličen med za tri točke. Kar 5 od 7 poskusov Ljubljančane je končalo v mrežici. No in se potem še na sreću zgrešen prosti med Rafaela Talaverona, skok Ljubljančano in nov napad, ki ga vodi Jaka Daneu. Zelena paka, nesporazum tam med Jako Danevom in Dušanom Hauptmanom. Pod košem je bil številka 9 Santiago Abad, pa potem na srečo zgrešil tole, kaj ti to bi vsekakor bili dve točki, pa še dodatem prosti med. To sta seveda dva prosta meta. Prvič Abad uspešen, 21 proti 18, 3 točke prednosti za Ljubljančane. Tule pa vidimo Abad,
5-4, njegovi prosti meti, sedaj že 6-4, pa potem borba tam za žogo, Dušan Hausen pri žogi in Jaka Danev ponovno vodi Ljubljančane v nov napad. No, zdaj le slišimo tudi navijanje ljubljanskih navijačev, sliši se Olimpija, Olimpija, Roman Horvat še enkrat za 3 točke in še enkrat uspešen. Neverjetno, neverjetna igra Romana Horvata, 16 točk že v tem trenutku. Roman Horvat je v 11 minutah prvega polčasa, tu vidimo še enkrat, dosegel že 16 točk. 24 proti 18, 6 točk razlike, Perasović proti Danevu, ne znajde se najbolje Perasović, Hauptmann ga sedaj pokriva. Še en poskus Perasovića in tokrat 3 njegovi točki. Vidimo tole 5 točk Perasovića, rezultat pa 24 proti 20. Perasović je sicer v tem evropskem pokalu, to se daje, dajo na tekmo povprečno kar 25,6 točke. Roman Horvat ponovno pri metu in še enkrat več, tokrat za 2 točki. 18. točka Romana Horvata in Svens Olimpija vodi 26 proti 20. Karasović za 3, grešil je pa še enkrat pri žogi. Tokrat Laso za 3 točke in to bo osebna napaka v napadu. Tako je, to je Santiago Abad. Seveda takoj odhaja na klop. V igro pa prihaja številka 15, Juan Ignacio Gomez, 2 metra visok krilni igralec. Tu pa trener Zmago Sagadin in njegov pomočnik Tomo Mahorič. Prav gotovo je ljubljanski trener lahko zadovoljen s tem, kar so prikazali ljubljanski igralci v teh prvih 12 minutah. Je na zadnje vodijo 6 točkami razlike, ves čas imajo igro v svojih rokah. Darko Čurišić zdaj v vlogi graditelja igre, v vlogi pleja, pa do Romana Horvata, še en poskus Romana Horvata in tam dober skok Marijana Kraljevića, njegovi prvi 2 točki, Ljubljančani pa v tem trenutku vodijo s 8 točkami razlike. Tule smo videli še enkrat, ali je res dober skok Marijana Kraljevića. Benister, pa je tokrat tudi Benister zgrešil, Ljubljančani pa v nasprotnem napadu, v tem trenutku v igri tudi Boris Gorenc, ki je zamenjal Jako Daneva, tako da bo prav gotovo Dušan Hauptmann prezdaj prevzel vlogo playmakerja, graditelja igre ljubljanske ekipe. Na drugi strani Roman Horvat zgrešil, pa nasprotni napad Laso. Veliko napak sedaj, tako na eni kot na drugi strani, nekaj sreče tudi za ljubljanske košarkarje. Zdaj bi morali umiriti tale napad, Gorenc pod košem, Grdo je zgrešil Boris Gorenc in to bo žoga za Špance. Škoda, da so sedaj Ljubljančani tako hiteli s tem napadom, vodijo z 8 točkami razlike, lahko bi mirno organizirali dolg, uigran napad, poskušali priti v situacijo za met, ko bi kdo od Ljubljančana bil povsem sam. Perasović je sedaj prevzel Boris Gorenc, Dušan Hauptmann pa še naprej na številki 7 Lasu. Tu seveda ni bilo posebne napake, španski trener se tam razburja, vendar mislim, da je bila odločitev sodniku pravilna. Dušan Hauptmann v akciji, novi 2 točki Dušana Hauptmana, 30 proti 20, 8 točk kapetana ljubljanske ekipe, 7 minut do konca, 10 točk prednosti za ljubljansko ekipo. Žarko Čurišić, ki je sedaj prevzel pokrivanje Keneta Benistera, to pa bo in je, oziroma je, osebna napaka Marijana Kraljevića in Kenet Benister bo izvajal 2 prosta meta. U španski ekipi se je u igru vrnio Ramon Rivas, na klop pa je očeo številka 8 Rafael Salaveron. Zanimivo, odkar se evropski pokal igra po novi formuli, gre namreč za bivši pokal pokalnih zmagovalcev, se še ni zgodilo, da bi v finalu igrale 2 ekipi, ki sta igrali v isti polfinalni skupini. Do sedaj so v finalu namreč igrali samo tiste ekipe, ki so v svojih polfinalnih skupinah osvajale prvo mesto, predvsem zaradi tega, ker so imele v polfinalu
na tisti tretji odločilni tekmi prednost domačega igrišča, no ko sem že v uvodu dejal, Španci so tokrat presenetili in prvič seveda v finalu dve ekipi iz iste polfinalne skupine. Dušan Hauptmann proti Lasu, pa Boris Gorenc, Zarko Đuriš išče Dušana Hauptmana, ostavi mu je blokado. Skoraj da tam napaka Kraljevića, oziroma tako je, napaka Kraljevića. Je res, sicer da je predtem bila to tudi slaba podaja Borisa Gorenca. Boris Gorenc, tudi vidimo tudi trener Sagadin, njegov pomočnik, kaže ta Gorencu, da mora igrati aktivno, da mora pogledati proti košu. Boris Gorenc seveda mora metati na koš, kajti samo Dušan Hauptmann in Roman Horvat ne bosta mogla sama celo tekmo zdržati proti Špancem. Borbena igra tam Ljubljančanov, nasprotni napad, ali bo Roman Horvat, bo Boris Gorenc in dve točke Borisa Gorenca. Še osebna napaka številke 15, Ignacio Gomez, osebna napaka, ti dve točke seveda veljata in to bo še dodaten prosti met za Ljubljančane, za Borisa Gorenca, priložnost za svojo prednost povečajo kar na 13 točk razlike. Španski trener je seveda takoj zahtevao minuto odmora. Tule pa vidimo tale nasprotni napad, še enkrat odlična podaja Romana Horvata. Boris Gorenc je lepo, hrabro, tako kot je treba, šel proti obroču, potem dosegel dve točke in potem je nad njim Gomez naredil še osebno napako. Tule vidimo tudi najboljše strelce, Roman Horvat 18, 69 odstoten je njegov met, Dušan Hauptmann 8, pri Taugresu pak Kenneth Benister 10 točk, Abad 6 in Velimir Perasovic samo 5 točk v teh prvih 14 minutah prvega polčasa. Velimir Perasovic, za katerega sem dejal, da je v odlični formi, da je eden najboljših igralcev španskega prvenstva, je že po tekmi v Ljubljani dejal, da Olimpija igra nekako atipično košarko, da španske ekipe težko igrajo proti njim, predvsem imajo veliko problemov s tole nizko postavo Ljubljančanov, s temi tremi zunanjimi igralci in seveda z izjemno agresivno obrambo, ki jo ljubljanska ekipa prakticira praktično v zadnjih dveh, treh sezonah. Tu še enkrat trener Zmago Sagadin, Boris Gorenc pa bo imel še en dodaten prosti met. Boris Gorenc uspešen in v tem trenutku 33 proti 22, 11 točk prednosti Ljubljančanov do konca prvega polčasa, pa točno 6 minut. Roman Horvat je prevzel Perasovića. Španci sedaj ne najdejo prave igre. Marijan Kraljević proti Penistru, temu je žoga ušla, tu seveda ni bilo osebne napake, ponovno se tam španski trener razburja, vendar mislim da sodnika do sedaj sodita dobro, pravzaprav lahko rečemo kar odlično sojenje, sicer pa tako kot na taki finalni tekmi tudi mora biti. Dušan Hauptmann tam u borbi z Lasom in ta je seveda naredil osebno napako. Laso si je prav gotovo dobro zapomnil Dušana Hauptmana, kajti ta ga je na tisti drugi tekmi v Ljubljani, govorim seveda o drugi tekmi v polfinalni skupini, povsem oničil. Laso ni dosegel niti točke iz igre, seveda na drugi strani Dušan Hauptmann odličen in lahko rečem, da tudi danes gledamo nekaj podobnega. No, Hauptmann je tokrat grešil, tudi takim mojstrom kot je Dušan Hauptmann se to dogaja. Velimir Perasović za tri točke, ne gre Perasoviću. Dušan Hauptmann ponovno poskus in še ena trojka Ljubljančanov. Neverjetno, kako zadevajo trojke Ljubljančani v tem trenutku. Najvišje vodstvo v prvem polčasu 36 proti 22. Španci so v tem trenutku povsem razbiti. Ne vedo, kaj bi z žogo, niso sposobni organizirati niti enega boljšega, resnejšega napada. Pa Kraljević odlično v obrambi in še ena žoga za Smelt Olimpijo. Španci so bili pred tole tekmo zelo prepričani vase. Najavljali, da bodo tole tekmo zanesljivo dobili, da bodo osvojili
Tole Lovoriko oziroma naslov zmagovalca evropskega pokala, tam Boris Gorenco prodoru in seveda še ena osebna napaka. To sta dva prosta meta, tule vidimo še enkrat za Borisa Gorenca, tako je treba igrati, hrabro, hrabro pod koš. Ljubljančani so že na tisti drugi tekmi v Ljubljani dokazali, da lahko popolnoma enakopravno igrajo Španci. Osebno mislim celo, da so dokazali, da so boljša ekipa in da seveda danes v tem finalu lahko zmagajo. Boris Gorenc prvič, neuspešen, še en prosti met. Po drugo uspešen in razlika se je povečala na 15 točk. 15 točk prednosti ljubljanske ekipe, 4 minute in 17 sekund do konca prvega polčasa. Velimir Perasović proti Borisu Gorencu. Perasović pri metu, tole sta, dve točki Perasovića. Perasović je seveda odličen igralec, potrebno ga bo čuvati vseh 40 minut. Videli smo 7 točk Perasovića, na drugi strani kar 18 točk Romana Horvata, ki je jasno najboljši strelec u tem prvem polčasu. Še enkrat Roman Horvat na trojki, ali bo to še jedna trojka? Ne, tokrat žoga ni hotela skozi mrežito. Španci u nasprotnom napadu, Benistar pod košem, novi dve točki Benistra. U tem trenutku pa ljubljanski trener jemlje minuto odmora. Mislim da je to povsem pravilna reakcija. Isti si, tu smo vidjeli še enkrat, ali koš trnopoltega Benistra. Isti se najviše razlike 15 točk i razlika se da je padla samo na 11. Do konca je še 3 minute in pol. In seveda trener Sagadin bo se daje svojim igravcem svetoval kako naj odigraju u tih zadnjih 3 minutah da bi jasno zadržali čim višju razliku do polčasa. Oba današnja finalista sta prvič u svoji klubskoj zgodovini v finalu kakšnega evropskega pokala. Španski Taugres je sploh prva baskijska ekipa ki je prišla do katerega koli finala, do katerega koli evropskega pokala, do njegovega finala. Tule vidimo še enkrat statistiku. Roman Horvat 80% met, Dušan Hauptmann 60, na drugi strani Velimir Perasović samo 25% met in seveda to je jedan od razlogov za tole razliku 11 točk v korist Ljubljančanov. Španski navijači ne ponehujejo, navijajo, spodbujejo svoje igravce, no za enkrat im tem svojim navijanjem nisu ravno veliko pomagali. Sonska obramba Špancev, ne vem ali se bo to obneslo proti Ljubljančanom. Ljubljančani so odlični strelci, Dušan Hauptmann je bil sam na metu, Roman Horvat pa tudi odličen u skoku, tokrat u skoku u napadu, še en poskus za tri točke, Đurišić se je tam borio, pa žoga za Špance. Laso je lepo podao Ignaciju Gomezu, nove točki Špancev, razlika u tem trenutku 9 točk u korist Smelta Olimpije, 37 proti 28, do konca tekme pa še 2 minuti 50 sekund. Tu pa še enkrat stale nasprotni napad. Tekma seveda še zdaleč ni odločena. Čaka Ljubljančane, čaka še dolgih, dolgih drugih 20 minut. Videli smo da tudi razlika 15 točk ne pomeni veliko. Če bi recimo Španci zdaj le zadeli, bi ta razlika lahko bila že 7, morda celo 6 točk in seveda potrebno bo še kako angažirano in dobro igrati u vseh 40 minut. Laso Dušan Hauptmann je igral mnogo, to bo novih 30 sekund za novi napad španskega Taugresa. Velimir Perasović za tri točke, uspješen Perasović. Očitno tudi tista minuta odmora ki jo je zeo trener Sagadin nije veliko pomagala u teh trenutkih ljubljanskim igravcem. Kaj ti razlika je samo 6 točk, 37 proti 31. Marijan Kraljević je se daje u napadu, to bi bile pomembne točke, vendar ne. Benister je tam skočio.
Laso v prodoru pod koš. Sreča, sreča se dajem tudi za Ljubljančane. Laso je zgrešil čisti zicer, kot pravimo pod košarkarsko. Dušan Kaufman pa se daje umirja i igro svoje ekipe. Počasi gre u napad. Taka točka bi bila sedaj še kako pomembna. Dušan Kaufman je sicer grdo zgrešil, vendar tu je bila osebna napaka. Jasno, Dušan Kaufman bi teško, teško, neovirano, tako grdo vrgel mimo koša in to bodo prosti meti za kapetana Ljubljančanov Dušana Kaufmana. Številka 6, Velimir Perasović, pa je u tej akciji naredio treću osebnu napaku i trener Manuel Comas ga je sada takoj potegnio na klop. U igru pa je stopio številka 11, Juan Pedro Cazorla. Dušan Kaufman ima 3 proste mete. Prvič uspješen, 38-31, minuta 19 sekund do konca tekme. Dušan Kaufman pa je pri 12 točkah. Tudi drugič uspešen. In še tretjič, 40-31, 9 točk prednosti Ljubljančanov. Laso pa Gomez, to zdaj je zadev tudi Gomez za 3 točke, 40-34, 6 točk prednosti za Ljubljančane. Teče pa zadnja minuta prvega polčasa. U igri je tudi Jaka Danev, ki je zamenjal Borisa Gorenca. Dušan Kaufman pa še ena njegova trojka, še ena trojka več Dušana Kaufmana, ki je že pri 17 točkah. In 43-34, 9 točk prednosti, 30 sekund do konca prvega polčasa. Žarko Đurišić pušča Rivasa, jasno Rivas ne bo metal s take razdalje. Benister pod košem proti Kraljeviću, novin Benister je zadev. 43-36, 7 točk prednosti, Ljubljančani pa gredo u svoj zadnji napad u prvem polčasu. Ali bo Dušan Kaufman tisti ki bo zaključio tali napad? Tako je, no Kaufman je zgrešio. Tam pa potem osebna napaka Žarka Đurišića. Škoda, škoda te osebne napake. Do konca so ostale še 3 sekunde in 6 desetink. Tule vidimo to še enkrat. To je, moramo priznati, bila osebna napaka Žarka Đurišića. Tista klasična napaka, najprej izgrešen, morda se nekoliko, prehitro zaključen napad Dušana Kaufmana, potem pa takoj osebna napaka in Španci imajo sedaj priložnost da zmanjšajo o polčasu razliko samo na 5 točk. Gomez je bil prvič uspešen, 43-37. Oprostite, to je seveda Juan Pedro Cazorla, ki je drugi zgrešil. No, sedaj pa še ena čudna odločitev sodnika Polučija. Najprej osebna napaka Žarku Đurišiću, potem mislim da je sodnik Đurišiću dosodio še tehnično napako. Neverjetno, mislim da je to bila seveda povsem napačna odločitev. Upravičeno se tam jezi trener Zagadin, upravičeno so nezadovoljni na ljubljanski klopi. Kaj si sodnik Koluči, tu ne vidimo trenerja Sagadina, njegovega pomoćnika Mahorića. Sodnik Koluči je, mislim se da je naredio veliko, veliko napako. Tu ne vidimo to še enkrat. Tu je najprej dosvojena osebna napaka Đurišiću. Te napake seveda ni bilo. Upam da nisem preveč pristranski, vendar tvrdim da te osebne napake seveda ni bilo. No, Đurišić je potem dobio še tehničnu napako. Benister pa bo tako najprej izvajao prosta meta jedan za enega, na to pa bodo Španci izvajali še dva prosta meta zaradi tehnične napake Žarku Đurišiću. 43-38 u tem trenutku. 43-39, samo 4 točke prednosti. Pred 5 minutami so Ljubljančani vodili kar 15 točkami razlike, no Španci so ih sedaj ujeli in u drugem polčasu se bo praktično vse začelo znova, vse se bo začelo iz začetka, obe ekipi bosta
startali skoraj iz enakega izhodiščnega položaja. Škoda, da Ljubljančani niso bolje odigrali ta zaključek prvega polčasa, da niso uspeli zadržati taj dela tiste visoke razlike, 1015 točk, do konca je še 3 sekunde, 30 tinke, tu sem Haukom poskuza 3 točke in v tem trenutku konec prvega polčasa. Ljubljančani vodijo 43 proti 41, kot sem že dejal, škoda, da niso uspeli zadržati te razlike do konca. Vidim tam trenerja Sagarina, ki se pogovarja s sodniki, se je zdi povsem upravičeno, no kar je. Drugi polčas, tako kot sem rekel, pomeni praktično začetek iz ničle za obe ekipi. No, Ljubljančani so pokazali in dokazali, da znajo dobro igrati, da lahko premagajo tudi španski Taugres danes v tem finalu. Upajmo, da bomo v drugem polčasu gledali tako igro, kot smo jo gledali v tistih prvih 10-15 minutah tega prvega polčasa. Ob tistih statističnih podatkih, ki si jih lahko košvane gledalke in gledalci tudi sami zdaj ogledate, se za približno 10 minut od vas poslavljam, slišimo in vidimo se pa na začetku drugega polčasa. Ponovno smo v dvorani Male v Luzani, kjer se igralci obeh ekip že pripravljajo za nadaljevanje tekme, za začetek drugih 20 minut. Ljubljančani po prvem polčasu vodijo 43 proti 41, torej z dvema točkama razlike. Odlično so igrali prvih 10-15 minut prvega polčasa, tu vidite tudi trenerja Sagadina, ki gleda statistiko prvega polčasa, no Ljubljančani so si v teh 15 minutah priigrali kar 15 točk prednosti. Vse je kazalo, da je igra povsem v njihovih rokah, Španci so bili povsem izgubljeni, potem pa je prišlo tistih neverjetno slabih 5 minut. Španci so v tem času naredili delni rezultat kar 13 proti nič, razlika se je iz minute v minuto manjšalo, no potem je pa prišlo še do tistega najhujšega, kar se je Ljubljančanom pravzaprav zgodilo v teh prvih 20 minutah, to je do pete osebne napake Žarka Đurišića. Peta je bila sicer tehnična osebna napaka, Žarko Đurišić je nekaj rekel sodniku po eni izmed njegovih res nerazumljivih odločitev pod ljubljanskim košem. Vse to se je dogajalo nekaj več kot 3 sekunde do konca in seveda Ljubljančani v drugem polčasu na Žarka Đurišića ne morejo več računati. Tule Kenneth Bannister, najboljši strelec španske ekipe v prvem polčasu, dosegel je 16 točk, Velimir Perasović 12, potem pa Juan Ignacio Gomez 5, Santiago Abad 6 in Ramon Rivas ter Juan Pedro Cazorla po eno točko. Pri Ljubljančanih pa najuspešnejši Roman Horvat s 18 točkami, trojke je metal kar 5-4, pa Dušan Haufman 17, 8-4 njegov met za 3 točke, Marjan Kraljević za 2 točki, Boris Gorenc 3 in Žarko Đurišić 2. Trener Zmago Sagadin ima seveda na klopi še Marka Tuška, ki bo sedaj v drugem polčasu prav gotovo moral zamenjati Žarka Đurišića, ki ne more več igrati, se ima 5 osebnih napak. Marko Tušek je bil poškodovan v zadnjih 10-14 dnevih, zlomil si je palec na nogi, no potem ko je začel trenirati, si je poškodoval še gležen, vendar je danes kljub temu v ekipi. Marko je pred tekmo zatrdil, da seveda če bo trener Sagadin menil, da ga potrebuje, da bo igral, da bo stisnil zobe in prepričan sem, da bo to tudi storil. Kajti Marko je eden tistih igralcev, ki so pravzaprav bili največje presenečenje letošnjega evropskega pokala. Kadarkoli je bil v igri, je odigral odlično, dobro se je boril in upajmo seveda, da bo tako tudi danes. Tole vidimo trenerja Sagadina, ki daje na svet svojim igralcem. In vse kaže, da bo drugi polčas začel prav z Markom Tuškom, ki je tam rekel trenerko. Tu pa Kenneth Bannister, temnopolti center španskega Taugresa, ki je, kot sem rekel, bil najboljši strelec Španca v prvem polčasu in seveda delal tudi največ težav ljubljanskim košarkarjem. Velimirja Perasovića, najboljšega strelca sicer španske ekipe, ki je, kot sem že dejal, dosegal v tem evropskem pokalu kar 25,6 točke na tekmo, so Ljubljančani zelo dobro zaustavili. Na koncu je sicer zadel nekaj krat in tako pristal pri 12 točkah. Ljubljanska peterka, v drugem polčasu pa Jaka Danev, Dušan Haufman,
Vitali Nosov, Roman Horvat in Marko Tušek. Na drugi strani pa številka 7 Laso, številka 13 Benister, številka 5 Ramon Rivas, 9 Santiago Abad in jasno številka 6 Velimir Perasović. Prva žoga Ljubljančanom. Upam samo, da bodo Ljubljančani seveda lahko tudi v drugih 20 minutah igrali tako, kot so v prvih minutah prvega polčasa. Marko Tušek se je tam odlično boril in Ramon Rivas, Rivasu ni preostalo drugega, kot da potisne žogo v avt. No, na današnji tekmi je kakih 3 do 4 tisoč gledalce, od tega približno 2 tisoč ali morda nekaj več Špancev, pa približno 400 navijačev iz Slovenije. No, med drugimi znanimi osebnosti je pa na današnji tekmi tudi slovenski zunani minister Lojze Peterle. Dušan Hauptmann odlično do Marka Tuška in Marko Tušek prvi dve točki. Horvat proti Abadu, Nosov je tam pomagal, pa dober skok in žoga Smeltu Olimpiji. Dušan Hauptmann tokrat organizira napad. To bo ena od uigranih kombinacij. Marko Tušek blokada za Hauptmanna, vendar majhna nepazljivost, ukradena žoga na sprotni napad. Perasović u nasprotnem napadu, tam sa pasodnika Lasu dosodila osebno napako v napadu. No, tole bomo to videli še enkrat, ali je to bila ali ne. No, Jaka Danev se je odlično postavil. Jaka Danev je že znan po tem. Na mnogih tekmah smo videli kar trikrat, štirikrat podobne situacije. Upajmo, da bo Jaka to danes storil še, morda še enkrat ali dvakrat. Jaka Danev u prodoru, skok pod košen, Tušek se tam bori, vendar žoga za Špance. Benister, bravo, Nosov, blokada Nosova. Zdaj bi morali Ljubljančani mirno odigrati tale napad, mirno, imajo čas, vodijo Dušan Hauptmann, pa je še enkrat grešil Rivas. Laso pa sam pod košem in 45 proti 43, dve točki razlike za Ljubljančane. No, tu še enkrat, ista prejšnja akcija. Hauptmann. Jaka Danev prodoru, to je bila osebna napaka. Bomo videli Čigava. To je številka 13. Kenneth Benister naredil seveda več kot očitna osebna napaka. In Jaka Danev bo imel dva prosta meta. U igra u tem trenutku stopa Boris Gorenc, na klop pa odhaja Dušan Hauptmann. Dušan Hauptmann je na začetku tega drugega polčasa nekajkrat zapored grešil. Trener Sagadin ga bo najbrž poslal samo za nekaj minut na klop, da se nekoliko umiri in ga bo seveda takoj poslal nazaj. Kajti tale Smelt Olimpija seveda brez Dušana Hauptmanna igra veliko, veliko težje. Jaka Danev je bil prvič uspešen. Drugič in razlika ponovno 4 točke za Ljubljančane, 47 proti 43. Perasović, Gorenc pokriva Perasovića, Abad u prodoru, Nosov ga je tam dobro ovirao. Še enkrat Nosov, no to je osebna napaka Nosovu. In to bosta dva prosta meta za Abada, tu li vidimo to še enkrat. No, tu sicer ni vidjeti ravno tako, kot da bi to bila osebna napaka Nosova. Zvedalo je celo bolj, da je Abad odrinil z levo roko Nosova, vendar sodniška odločitev je dokončna in Abad pojmeo dva prosta meta. Pešno, 47 proti 44, 3 točke, 7 točk Abada, vidimo 4 skoki, 1 asistenca, pa še enkrat in ponovno samo 2 točki prednosti za Smelt Olimpijo. Dušan Hauptmann je seveda ponovno u igri, zamenjao je Jako Daneva. Boris Gorenc proti Perasoviću, predaleč, predaleč od koša je Boris Gorenc, morao bi biti aktivniši, morao bi bolj napadati.
Tušek pod košem, bravo Marko Tušek. Tale koš Sodnik Pisilkat ni priznal. Menim, da bi ga lahko, no tole bomo videli še enkrat, lepa asistenca Nosova, Tušek. Tušek je že bil v akciji proti košu, ko je bil nad njim, torej ena tole vidimo osebna napaka, sodnika bi mirno lahko tale koš tudi priznala. Boris Gorenc, prazna je stran, tako je treba igrati, hrabro v prodor in pod koš. Boris Gorenc, novi dve točki. 49-45, 17 minut do konca drugega polčasa. Tudi ljubljanski navijači so se prebudili, tudi tukaj v dvorani Maleje sedaj slišimo Olimpija, Olimpija. Benister pod košem in dosta, novi dve točki Benistra. Morda je Benister tam, no tule bomo videli to še enkrat. No, mislim, da se Nosov tu neupravičeno razburja, kaj ti tu ni bilo, ničesar. Nosov je kazal sodniku, da je to bila celo morda osebna napaka v napadu, vendar tega na tem posnetku ni bilo videti. Roman Horvat ni še dal koša v drugem polčasu, prvi poskus za tri točke v drugem polčasu in Roman Horvat 21 točk, peta trojka Romana Horvata. Gorenc proti Perasoviću, odlično, Nosov ga je ovirao, pa skok pod košem, Roman Horvat, Dušan Haufman, pa vodi nas prosi napad Ljubljančanov. Gorenc, tako je, gremo na koš, na koš. To bo osebna napaka. Tule vidimo še enkrat, odličen prodor. Pa potem asistenca, vendar predtem osebna napaka in minuta odmora na zahtevo španskega trenerja. Tule vidimo sodnika Kolučija, ki je ob koncu prvega polčasa Žarku Đurišiću u 3 sekundah in pol dosodil kar 3 osebne napake, no 2 osebne napake in še tehnično ga na ta način praktično izločil iz igre in trener Sagadin u drugem polčasu seveda na Žarka Đurišića ne more već računati. Tu pa statistički podatki, med smelca Olimpije 56% za 3 točke, 16-9, to je seveda za med za 3 točke odličen odstotek. Predvsem pa po zaslugi Romana Horvata, čigar med za 3 točke je kar 6-5. No, tu pa vidimo ljubljanske navijače, ki so tokrat opremljeni tudi s dodatnimi rekviziti, baloni, šali, kapami. Čo ga bo strani za smelt Olimpijo. 5 točk prednosti, 15 minut in 50 sekund do konca. Boris Gorenc ponovno je tam na desni strani, praktično sam. Marko Tušek proti Benisteru, tako je Tušek, bravo Tušek, bravo Marko Tušek. Brez strahu, brez kompleksov, hrabro proti temnopoltemu Benistru. 4. točka Marka Tuška in 7 točk prednosti za smelt Olimpijo. Perasović, to je trojka, ali bo zadeo? Ne, Tušek je tam skakal. Pa Gomez, dober skok u napadu. Lasto še enkrat za 3 točke. Še enkrat zgrešena žoga in še en napad španskega Taugresa. Škoda, škoda, da Ljubljančani zdaj niso prišli do te žoge. Dvakrat so Španci zgrešili, no zdaj imajo priložnost vršiti proti košu še tretjič, to bo osebna napaka, no žoga k sreči ni šla skozi obroč, to je osebna napaka Marka Tuška. Tu bomo videli tole akcijo še enkrat, Benister proti košu in potem tam udarec po roki, osebna napaka Marko Tušek in Benister bo imel 2 prosta meta. Benister je zgrešil. Ostaja 7 točk razlike. Še drugič bo poskusil. O,
odlično nosov u brambi, lepo je pobrao žogo, to da potem mu je ta žoga ušla i na mjesto brez točke, to Španci stale na pas zaključili s novima dvema točkama, tako da je razlika u tem trenutku 5 točk, 54 proti 49. Boris Gorenc do Romana Horvata, Roman Horvat u prodoru, bravo Roman, odličan prodor Romana Horvata, škoda da ni zadeo. Vendar mislim da bosta to dva prosta meta za Romana Horvata, tako je, posljedna napaka, pa številka 15, Juan Ignacio Gomez. Roman Horvat do tega trenutka prav gotovo prvo ime tega finala. 21 točk, no tokrat je zgrešil. In tudi drugič, ponovno je bil nosov blizu žoge, to je žoga za Olimpijo, tako je, pravilna odločitev sodnika Pistilkasa, kot da bi za trenutek razmišljal, kako naj odloči, no, na našo srečo se je odločil za smelt Olimpijo. Boris Gorenc ponovno pri žogi, pa Marko Tušek, sam je tam, lahko bi igral jedan proti enemu, pa Boris Gorenc je padel, mislim da ga je jedan od španskih igralcev celo spotaknil. Potem žoga u aut in seveda Španci bodo šli unov napad. Sodnik je bil čisto blizu, prav gotovo je videl, kaj se je tam zgodilo, no dosodil ni ničesar in Ljubljančani so to žogo izgubili. No tu se ni prav dobro videlo, kaj se je tam pravzaprav zgodilo, no ne glede na to, Španci u napadu. In priložnost, da zmanjšajo razliko. Perasović u prodoru, to je bila blokada nosova, vendar predtem že osebna napaka Boris Gorenc, to bo žoga strani, tako je. To je dobra osebna napaka, Perasović je bil v prodoru proti košu, Gorenc ga je še pravočasno zaustavil z osebno napako in seveda žoga samo strani. Rivas tam pod košem, nosov se je boril z njim. To bo seveda osebna napaka, Rivas pojmeo dva prosta meta. Stupa španska klop, zaskrbljeni, upravičeno, Ljubljančani prevodio praktično od začetka tekme. Razlika pa u tem trenutku 4 točke, 54 proti 50. Rivas uspešen tudi u drugo. 3 točke razlike za Ljubljančane, 14 minut do konca drugega polčasa. Dušan Hauptmann je zdaj u prodoru. Dobar prodor Dušana Hauptmana. I novi 2 točki Hauptmana. 19. točki Dušana Hauptmana. 5 točki ponovno razlike za smelt Olimpijo. Tokrat nekoliko sreće za Ljubljančane, grešeno iz čiste pozicije, pa potem še žoga u aut in Smelt Olimpija bo imela ponovno napad. V tem trenutku je prišlo do nove menjave tudi u ekipi Smelt Olimpije. Trener Sagadin je na klop poklicao Vitali Nosova u igru, pa ponovno poslao Marijana Kraljevića. Dušan Hauptmann, odlično, trojka Dušana Hauptmana. Pa še jedna napaka, ali bo to žoga Ljubljančanom? Bo, priložno za nasprotni napad. Marko Tušek, Boris Gorenc, odlično, novi 2 točki. 61 proti 51, 10 točk prednosti Ljubljančanov. Ponovno gledamo približno isto situacijo kot u prvem polčasu, ko su Ljubljančani tudi naredili tako razliko, 10, za to celo 15 točk, pa na koncu kljub njemu popustili. Upam, da ne bo kaj podobnega tudi u drugem polčasu. Benister pa še enkrat več uspešen pod košem, to je bila že njegova 20. točka. Kraljević nekoliko daleč od koša, tudi Boris Gorenc je nekoliko predaleč. Roman Horvat pa se odločil za med za 3 točke in še enkrat več Roman Horvat.
njegova šesta trojka na današnji tekmi. Tule jo vidimo še enkrat. Če bo Smelt Olimpija osvojila letošnji evropski pokal, potem seveda že lahko rečemo, kdo bo eden izmed glavnih junakov tega podviga. Prav gotovo Roman Horvat. Marko Tušek pa je naredil novo osebno napako. Trener Sagadin je pred tekmo dejal tudi to. Sam je Benister udaril Tuška pod košem. To je bil namerni udarec Benistra. Ljubljančani morajo sedaj paziti na take provokacije. Prav gotovo jih bo do konca tekme še veliko. Dušan Hauptmann je tam upozoril sodnika na to, kar se dogaja. Ljubljančani morajo zdaj paziti. Ne smejo odgovoriti na take provokacije. Ravno zaradi tega so tudi izgubili tisto razliko iz prvega polčasa. Benister je zdaj izgubil žogo. Ne, ponovno se je dokopal do nje. No, trener Zmago Sagadin, da nadaljujem tisto misel, ki sem jo hotel prejle povedati. To je trojka Gomeza. Je dejal, da seveda Španci nimajo velikega izbora igralcev, da imajo prvo peterko, menjave so že veliko slabše in da ne verjame, da bodo lahko zdržali vseh 40 minut po enako visokem ritmu in da so pač Ljubljančani tu v prednosti. Dušan Hauptmann je poskušal za tri točke, skočil za svojo žogo, no in potem sreči izbita žoga v avt in Ljubljančani bodo imeli še en napad več. 64-56, 11 minut in 38 sekund do konca tekme. Hauptmann še enkrat za tri točke, še enkrat je Dušan Hauptmann zgrešil. Nekoliko prehitro se je sedaj kapitan ljubljanske ekipe odločil za tale met. Kraljević je tam stal u obrambi in to je osebna napaka u napadu Keneta Benistra. Kenet Benister je naredio osebnu napaku u napadu. Sada španska klopce se ne strivja. Tu vidimo še enkrat. Mislim da je to kar u redu odločitev sudničkega para. Kriti Kraljević je stao povsem na miru. To je pa tisti pogoj ki je potreben za to da sudnik dosodi osebnu napaku u napadu. Tonska obramba sedaj ponovno Špancev. Že v prvem polčasu so poskusili s tonsko obrambo. Zanimivo, takrat sem dejal, da bodo težko uspeli proti tako dobrim strelcem kot so Ljubljančani. No, takrat so razliko zmanjšali. Tokrat pa jim to očitno ne bo uspelo. Roman Horvat, 27. točka Romana Horvata. 67 proti 56. 11 točk prednosti, samo 60 minut. In pol deli Ljubljančane od izjemnega uspeha, od zmage v letošnjem evropskem košarkarskem pokalu. No seveda, še nič ni gotovega, še veliko je do konca, še celih 10 minut. Španci se prav gotovo ne bodo predali, Ljubljančani bodo morali do zadnje sekunde garati, se boriti in seveda igrati tako, kot igrajo v teh minutah. Hauptmann je sam, to je 7 metrov, škoda, zgrešena dvojka Dušana Hauptmana. Pa morda napaka, tako je, sreča za Ljubljančane, tudi Španci delajo napake, sedaj bi morali Ljubljančane odigrati tolk napad, poskušati najti situaciju iz katere bi kdo od njihovih igralcev povsem sam metal proti košu. Nikakor hiteti, kaj ti vodi u tem trenutku s 9 točkami razlike, nikamo se im ne mudi, Španci su sedaj nervozni, Španci su tisti ki ih moraju loviti. Roman Horvat, še enkrat za tri točke in še enkrat je uspešen Roman Horvat. 30 točk Romana Horvata. Neverjetna igra. Mislim da je to življenjska partija Romana Horvata. Še nikoli ga nisem vidio tako igrati. Igrao je dobro, včasih celo odlično. Vendar kaj takega kot danes pri Romanu Horvatu še nismo videli. Benister tudi nadaljuje s dobro igro, 22 točk tega temnopoltega centra Špancev, 10 točk razlike za Smelt Olimpijo. Španci nadaljujejo s tonsko obrambo, pravzaprav neverjetno, dve trojke su Ljubljančani zadeli proti tej tonski obrambi, vendar španski trener ustraja. No in sedaj skoraj da zgubljena žoga, kakšna bo sodniška odločitev. Ja, odlična, sodniška odločitev je za nas vsekakor odlična, morda tudi nekoliko sporna, vendar mislim da to u tem trenutku ni pomembno. Pomembno je to da imaju Ljubljančani še enkrat žogo, še enkrat priložnost za nov napad.
Marko Tušek, to je bila osebna napaka, tako je, škoda da ni Marko Šezadeo. Marko Tušek, bose daje me od dva prosta meta. No, tu li imamo to videli še enkrat. Lijepa asistenca Dušana Haufmana, ki je nase potegnio dva igravca, potem asistirao Tušku, no nad njim pa je bila potem storjena osebna napaka. Marko Tušek je prvič grešil. No, to seveda lahko razumemo. Marko Tušek je najmlajši igralec u smeltu Olimpiji, tako mlad, pa že u finalu evropskega pokala. Jasno da je prisutno tudi kar precej treme, najbrž tudi neke nervoze, no, ne glede na ta dva zgrešena prosta meta, Marko Tušek je povsem upravičil svoju minutažu na današnji tekmi. No, Kenneth Bannister pa nadaljuje s dobro igro, 24. točka. To je igralec, na katerega bodo morali Ljubljančani še posebej paziti u tih zadnjih minutah. Ko sam že rekel, na tisti tekmi u Ljubljani je dosegao kar 32 točka. Roman Horvat, to je bo še en poskus za tri točke, ne, tokrat ni šlo. Marijan Kraljević pa odlično u skoku, odlično u skoku Marijan Kraljević. Že u prvem polčasu smo vidjeli en tak koš Kraljevića koji je prav tako popravio enega od zgrešenih meta u Ljubljančanov. To su izjemno, izjemno važni koši. Pa še potem, ne, mislim da je to bila ponovno napačna odločitev. No, tu li bomo to vidjeli še enkrat, Kraljević je skočio u zrak. Ne, mislim da tu seveda ne more biti govora o posebni napaki. Skoraj da ni bilo fizičnega kontakta, no sodnika sta pač dosodila, kar sta dosodila, in Pablo Laso bo imel dva prosta meta. Tudi Pablo Laso je zgrešil, pa čeprav je nekoliko starejši od Marka Tuška, čeprav ima veliko več izkušen kot on, no kot sem že rekel, to je seveda finalna tekma, to je izredno pomembno srečanje, to je seveda tekma leta ali morda celo desetletja za obe ekipi. 72 proti 63, 8 minut in 10 sekund še do konca. Kako počasi gre sedaj ta ura, kako počasi minevajo te sekunde. Ljubljančani še zmeraj vodijo z 9 točkami razlike in to je seveda žoga za smelt Olimpijo. Španci še zmeraj stonsko obrambo. Dušan Haufman bo prebil seveda tole prve linije, pa potem dober skok tam, žoga za Ljubljančane, Roman Horvat u prodoru, Marko Tušek, tole bo sad novi dve točki, tako je, bravo Marko Tušek, šesta njegova točka u svih šest točka u drugem polčasu, koji je ustopio igru na mjesto Žarka Đurišića, ki je že u prvem polčasu dobio pet osebnih napak. Velimir Perasović, nismo ga vidjeli u drugom polčasu, nismo ga vidjeli kod ga ne bi bilo na igrišću. Marijan Kraljević pa je tam pustio Kenneta Bannisterja da doseže novi dve točki, no tokrat bi rekao pametan odlučitel, kaj si pod samim košem je Bannister skoraj da ne zaustavljiv. Kraljević bi lahko samo naredio še osebno napako, im bi seveda španski igralec za to imao še dodatan prosti met. Horvat za tri točke, ne, tokrat je nekoliko zgrešio. Sedaj bi morali Ljubljančani poskušati doseči kašen koš tudi ispod samega obroča, kajti skoraj da neverjetno je, da bi lahko do konca tako dobro zadevali trojke, kot su ih do sedaj. No, u tem trenutku reakcija Ljubljanske klopi, jasno, minuta odmora, razlika pa je u tem trenutku še zmeraj 9.74 proti 5.60. Tu pa vidimo še enkrat tole akcijo. In koš Bannistera. Podobni situaciji su bili Ljubljančani že u prvem polčasu, rekao sam že, vodili su s 15 točkami razlike, pa potem 9, dobre 3 minute pred koncem, no na koncu su Španci prišli na samo 2 točki razlike, no rezultat je seveda u tem trenutku 74 proti 67, kajti na semaforu prejle še nije bio upisan tale novi koš Kenneta Bannistera in 7 točka razlike, 6 minuti 51 sekunda konca. Tu pa vidimo osebne napake, Žarko Đurišić 5, Italijan Rosov 4, Marijan Kraljević 3. Ostali pa nimaju većih problema s osebnimi napakami. To pomeni seveda da lahko Ljubljančani tudi
do konca tekme igraju šest mere agresivno u obrambi pred strahu da bi Šekateri od njihovih zonalnih igralcev dobio pet osebnih napada. Dele od teh trenutkih se tekma že lomi. Zdaj je že vsak košeka kako pomemben. Sedem točk razlike. Roman Horvat. Tokrat za dve točki. Ne, ni šlo. Benisar tam odličen u skoku. In Španci u nasprotnem napadu. Rasović u prodoru. Pa potem bravo Roman Horvat in Boris Gorenc. Boris Gorenc izgledalo ko da je sam u nasprotnem napadu. No Kenneth Benisar sploh ni šel u napad. Ostao je tam pod košem. Se naenkrat pojavio. No Boris Gorenc pa je pametno zaustavio tale napad. Kaj ti Ljubljančinom se seveda nikamor ne modi. Dušan Hauptmann zdaj nima kam žogo. Tušek do Hauptmana, prodor, asistenca, pa dobra podaja in Roman Horvat mora zdaj zadeti, tako je. Bravo Roman Horvat, 33 točk, 77, 67, 10 točk razlike. No na drugi strani seveda, tako je vraća Perasović. 17 točk Perasovića. Perasovića bo seveda treba pasiti vse do zadnjih sekund. Ta tekma še ni dobljena. Veliko, veliko je še do konca. 5 minut in pol je v košarki ogromno, ogromno, zelo veliko časa. Ljubljančani zdaj nimajo pravega napada, to ni dobro. Zadržujejo žogo. Kaj je bilo tole? Mislim, da osebna napaka. Številka 7, nova osebna napaka. Dodik Pitilkas iz Grčije jo je dosodil in Marko Tušek bo imel zdaj prosta meta, eden za enega. Hrabro Marko, hrabro se daj. Ko bi Marko se daj zadeo, bi bila razlika ponovno 9 točk. No, Marko ni uspel. Razlika 7 točk, 5 minut 13 sekund do konca, Španci u napadu. Boris Gorenc pokriva Perasovića, Horvat ga je se daj preuzeo. Tule je potrebno pustiti Benisra, tam ni nevaren. Kraljević je tu naredio napako, no potem nekoliko sreće. Benisar ni šel do samega koša, poskušao je asistirati, tako da je žoga potem odšla u aut in Španci bodo imeli nov napad. Parket je nekoliko vlažen, potrebno ga je obrisati. Perasović proti Gorencu, pa Perasoviću je potem žoga ušla. Perasoviću je žoga ušla. Najprej je Perasović ušel Gorencu, no potem je tudi žoga ušla njemu in Ljubljančani imajo ponoven napad. U tem trenutku še ena menjava, na klop odhaja Boris Gorencu, igro se vraća Jaka Danev. Jaka Danev bo zdaj prevzel vlogo playmakerja, graditelja igre, tako da bo Dušan Hauptmann lažje prihaja u poziciju za met proti košu. Prepočasti gre se da je žoga na okoli. Hitreje bi morala žoga iz podajami. Hitreje. Roman Horvat, dobro. Pa asistenca, Marko Tušek. Škoda, ni zadel. Benister u napadu. O, sreća, sreća, sreća. Benister se sicer tam neke razborja. Mislim da povsem neopravičeno, neopravičeno. Tule bomo videli to še enkrat. Žoga mu je ušla, to je bila seveda njegova napaka. In Ljubljančani še enkrat več o napadu. Ali bodo tokrat uspeli doseči novi dve točki? Ali bodo tokrat ponovno povečali razliku na 9? Ali morda celo 10 točk? Španci še zmeraj stono. Ustrajajo v stonski obrambi. Do konca pa še 4 minute in 4 sekunde. Roman Horvat, Jaka Danev. Kdo se bo zdaj odločil za met proti koša? Ali bo to Dušan Hauptmann? Ta napad se počasi končuje. Roman Horvat za 3 točke in še ena trojka Romana Horvata. 36 točk Roman Horvat. Bravo, bravo Roman. Kaj takega? To je pravzaprav neverjetno. Ne spomnim se, kdaj smo zadnjič gledali u kateremkoli evropskem finalu, da je katerikoli igralec igral tako dobro, kot to danes počne Roman Horvat. 80 proti 72, 8 točk razlike. Dušan Hauptmann počasi vodi žogo preko igrišća. No Španci so se daj spremenili obrambo. Jasno je da stonsko obrambo ne bo šlo več, kaj ti na ta način Ljubljančani zadržujejo žogo, igraju na dolg napad.
Dušan Halton je sam, ali mu tudi on zadeo, tako je, še ena trojka, tokrat Dušana Halfmana, 83 proti 72, 11 točk prednosti za ljubljansko ekipo, 3 minute in 9 sekund jih deli še od Lovorike, od naslova zmagovalca evropskega pokala sezone 1993-94. Španski trener je zdaj vzel minuto odmora. Ne verjamem, da tudi 100 minuto odmora lahko še veliko spremeni. 3 minute so še samo do konca. 3 minute morajo Ljubljančani zdržati in dosegli bodo največji uspeh v zgodovini svojega kluba, v zgodovini slovenske košarke in jasno tudi slovenskega športa. Tu pa vidimo Roman Horvat, 14-10 njegov met, 71%, Dušan Halfman, 42%. No, tista statistika španskih igralcev v tem trenutku niti ni več pomembna. Važna je tale Horvatova, ki je fenomenalna. 3 minute, 9 sekund, Španci gredo v napad. Če Ljubljančani sedaj obranijo, potem bi si že upal trditi, da je Smelc Olimpija zmagovalec evropskega pokala. Španci bodo sedaj morali poskušati z metom za 3 točke. Tako je, Abad se je odločil, kar to zgrešil. Kdo bo prišel do žoge? Kraljević, bravo, žoga Ljubljančanom. Jaka da ne, Dušan Halfman, to je bila osebna napaka, tako je. To bi morala biti še tehnična napaka. Bravo, sodnik Picilkas. Pravilna odločitev. Poglejmo tule, to je nedvomno osebna napaka na Dušanu Halfmanu. Abad je potem skočil do sodnika, upravičeno dobil še tehnično napako. In seveda, jaz mislim, da je v tem trenutku današnja tekma za Ljubljančane dobljena. 83-72, 11 točk razlike, 2 minute 47 sekund do konca, Dušan Halfman na liniji prostih metov. Velikokrat sem prognoziral, velikokrat sem napovedoval, tudi velikokrat sem se zmotil, no tokrat mislim, da imam prav. Ljubljančani so skoraj zagotovo zmagovalci evropskega pokala sezone 93-94. Tudi bučno navijanje preko 2000 španskih navijačev jim sedaj ne bo več pomagalo veliko. Še nekaj razprav okoli te sodniške odločitve. Mislim, da bosta to najprej prosta meta, eden za enega, pa potem še dva prosta meta zaradi tehnične napake, tako kot je bilo to v prvem polčasu, ko je tehnično napako dobil Žarko Đurišić. Dušan Halfman bo metal te proste mete. Tudi sami lahko vidite, na vrhu koša 2 minute 47 sekund do konca, Dušan Halfman pa je zgrešil. Dušan Halfman je zgrešil, no, Ljubljančani bodo imeli še žogo strani. Še en prosti met za Dušana Halfmana. U drugo je Halfman zadeo. 84-72, 12 točk prednosti za Ljubljančane. Pa še tista dva meta zaradi tehnične napake. No, moram priznati, da mi ta sodniška odločitev ni povsem jasna. Jaz upam, da mi tega ne zamerite. Nekoliko sem razborjen zaradi vsega tega, kar se zdaj dogaja tu na igrišču. Zaradi tega, ker so Ljubljančani tako blizu svojemu največjemu uspehu v zgodovini kluba, v zgodovini slovenske košarke. Zdaj le se seveda Ljubljančanom nikamor ne mudi. Dušan Halfman je sam na trojki. Ne, ni zadel. 2 minute 25 do konca, 12 točk prednosti. Laso u prodoru. Benister pod košem, 2 točki Benistra, 30. točka njegova, 30. Vendar vprašanje, ali lahko Španci še kaj naredijo. 11 točk prednosti za Ljubljančane, 2 minute, 6 sekund do konca, jaka da ne ovodi žogo, zdaj le bo najbrž prišlo do osebne napake, ne, sodnika niste dosodila ni česar. Dušan Halfman u prodoru, Roman Horvat pa še enkrat za 3, pa dobar skok. Tako je, žogo je treba zdaj držati, 30 sekund, ne Dušan Halfman, ne, prehitro na koš, prehitro, upam, da se to ne bo maščevalo. Laso, Perasović za 3, in Perasović je zadev, 85-77, 8 točk prednosti, 8 točk prednosti, še ni vsega konec, Španci bodo še poskušali, jaka da ne, Dušan Halfman. Minuta 23 do konca. Halfman do Tuška. Marko Tušek
ni zadev, vendar potem osebna napaka Benistra, to bosta dva prosta meta za Marka Tuška. Tu vidimo še enkrat, če bi Marko Tušek zdaj le zadev, potem bi se vada, to pravim zdaj že, mislim, da četrtič ali petič bilo vsega konec. No, razlika v tem trenutku 8 točk, Marko Tušek pa bo imel dva prosta meta, pa še ena minuta odmora. Tole vidimo španskega trenerja Manela Comasa, trenerja, ki je izkušen, ima veliko izkušen, ena zadnje je 1981. leta osvojil s Juventusom celo pokal Radivoja Korača. No, Ljubljančani, tole vidimo stratega ljubljanske ekipe Zmaga Sagadina, pa so samo še minuto in 19 sekund daleč od svojega največjega uspeha. Tule so ljubljanski navijači jasno navdušeni, zadovoljni, kako ne bi bili, ko pa njihovi ljubimci danes zares igrajo odlično. Po tistem prvem polčasu, ko so izgubili tisto veliko razliko 15 točk, ko je Žarko Đurišić naredil že peto osebno napako, ni kazalo tako dobro. No, v drugem polčasu potem še boljša, še bolj zrela igra Ljubljančanov. In minuto in 19 sekund do konca vodijo z 8 točkami razlike. Marko Tušek pa ima dva prosta meta. Marko Tušek, za katerega lahko mirno rečem, da je prav tako eden od herojev današnje tekme. Vstopil je v drugem polčasu, ko ni bilo več Đurišića. Bravo, Marko Tušek. 9 točk razlike. 7. točka Marka Tuška, no Tušek je vstopil, hrabro odigral vseh 20 minut v tem drugem polčasu, 10 točk razlike v tem trenutku, minuta 18 do konca. Perasović bo zdaj poskušal najbrž za 3 točke. Ne, to so bili koraki, tole so bili koraki. No, mislim, da je sodnik Koluči sedaj naredil napako, da je Benister pred tole akcijo naredil korake, tako pa bo imel priložnost, da iz prostih metov zmanjša razliko, ki trenutno znaša 10 točk. Trener Sagadin je naredil še eno zamenjavo na klop. Marko Tušek, ki si za svojo igro prav gotovo zaslužil vse čestitke, u igri pa Boris Goren. Jasno, Ljubljančani bodo sedaj poskušali zadrževati žogo, zaradi tega v tem trenutku tudi 3-4 niski igralci u igri in samo center Marjan Kraljević, ki ga tokrat moram tudi pohvaliti. Dobro se je boril, dvakrat je skočil za odbito žogo, dvakrat dosegel koš, ko so Ljubljančani zgrešili in tudi on je svojo današnjo minutažo na tej finalni tekmi upravičil. Ja, kada ne je sedaj pri žogi, sedaj ne breš, lahko pričakujemo kakšno osebno napako, tako je, osebna napaka Benister. Španci bodo sedaj napadeli Ljubljančano, zaustavljali z osebnimi napakami, tule bomo to videli še enkrat, pri tem pa seveda računali, da bo morda kdo od Ljubljančano zgrešil prvi prosti met in bi pač na ta način prišli do žoge, ter poskušali tole razliko zmanjšati. Ujeli pa jo bojo po mojem mnenju danes zelo, zelo težko. Minuta 8 sekund do konca, 7:89. Jaka Daneu je zgrešil, Španci so ponovno v napadu. Za tri točke je poskusil Gomez, neuspešno, no Benister je tam rešil. Perasović, laso tokrat za tri točke, tudi on neuspešen, pa še ena žoga za Špance, no sodnika sta sedaj tam nekaj dosodila, bomo videli, kaj. No, prej sem govoril o nekaterih znanih osebnostih, ki so danes tukaj v dvorani. Povedal sem, da je na tekmi prisoten tudi slovenski zunanji minister Lojze Peterle, no v dvorani je tudi predsednik Mednarodnega olimpijskega komiteja Juan Antonio Samaran. Tudi potem seveda lahko vidimo, kako pomembno je tole današnje finale. Današnje finale, v katerem vse kaže, da ga bodo Ljubljančani dobili. Tudi Marjan Kraljević je zgrešil, no na to pa neverjetna napaka Špancev. 52 sekund do konca. V letošnjih evropskih pokalih je sodelovalo kar 243 ekip iz 38 držav. Samo 6 od teh ekip bo igralo v kateremkoli od 3 finalnih tekem in samo 3 bodo osvojile lovoriko in igralci Smerca Olimpije bodo danes ena od teh 3 ekip, ki bodo v letošnji sezoni osvojile naslov zmagovalca evropskega pokala. Boris Gorenc bo sedaj izvajal proste mete. 43 sekund do konca, razlika 8 točk, ali bo Boris Gorenc sedaj zadev in na ta način zapečatil usodo španskega Taugresa. Boris Gorenc, bravo Boris Gorenc, 88, 79, 9 točk razlike.
Vidite tudi sami, 43 sekund in 70 do konca današnjega finala. Boris Gorenc pa uspešen tudi drugič. Laso je tam poskušal najti Perasovića, to bo poskus seveda za 3 točke, še en več grešen poskus, Roman Horvat odličen v skoku, Kraljević pa osebna napaka Pabla Lasa. Tudi njemu je jasno, da je seveda današnje finale izgubljeno. Milc Olimpija, 30 sekund pred koncem, vodi z 10 točkami razlike. Milc Olimpija je zmagovalec evropskega pokala sezone 1993-94. Marjan Kraljević bo imel še prosta meta, eden za enega, no mislim, da se sedaj na igrišču ne more zgoditi nič več pomembnega. Tukaj je vse končano, 11 točk razlike v tem trenutku in Ljubljančani bodo čez 30 sekund dosegli svoj največji uspeh v klubski zgodovini, največji uspeh slovenske košarke, enega največjih v zgodovini slovenskega športa. Še nikoli nobena ekipa iz kolektivnih športov ni osvojila katerikoli evropski pokal, no Ljubljančani so danes v tem uspeli. 18, 17 sekund do konca, 16, 15 sekund do konca. Tekma je končana, še en poskus za 3 točke, žoga Špancem, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sekunda in v tem trenutku konec srečanja v Lozani. Milc Olimpija je zmagovalec evropskega pokala sezone 1993-94. Bravo, Milc Olimpija, bravo. Dovolite mi, da še enkrat imenujem vse igralce, ki so dosegli ta izjemen uspeh. Roman Horvat, Klemen Zaletel, Jaka Danev, Nebojša Razić, Dušan Hauptmann, Marko Tušek, Marjan Kraljević, Boris Gorenc, Vitali Nosov, Žarko Đurišić, trener Zmago Sagadin, njegov pomočnik Tomo Mahorić in seveda vsi ostali, ki so na kakršen koli način sodelovali v tem velikem, velikem uspehu ljubljanske ekipe. Tukaj jih vidimo. Dresi so seveda odleteli med navijače Spelta Olimpije. Tukaj jih vidimo, navdušenje seveda ogromno, povsem upravičeno. Kajti doživeli smo enega od vrhuncev slovenskega športa v letošnjem letu. Tudi vidimo od fizioterapeuta Toneta Šercerja, enega od tistega, ki ga prav gotovo tudi moram posebej omeniti, enega največjih specialistov za odpravljanje poškodb v Sloveniji, vendar človeka, ki ne zdravi samo svoje igralce, ki jih je pripravljen tudi v vsakem trenutku poslušati, jim dati na svet v pravem trenutku in tudi njegove zasluge so seveda zelo velike za ta ogromen uspeh igralcev Smerca Olimpije. Biti zmagovalec evropskega pokala v športu, ki tako veliko pomeni v Evropi, ki je pravzaprav eden najpopularnejših na svetu, je seveda izjemen, izjemen uspeh. Veliko je bilo takih, ki so razmišljali tudi o tem, ali je sploh smotrno forsiranje košarke v Sloveniji, ali bo košarka po odhodu iz tiste bivše Jugoslavije zadržala pozicije tik pod samim ali celo na evropskem vrhu. No in v tem trenutku vidimo tam tudi Dušana Hauptmana, ki sprejema pokal. Pokal zmagovalca letošnjega evropskega pokala je v pravih rokah. Dušan Hauptmann, najboljši igralec Smelca Olimpije v letošnji sezoni, najboljši strelec Smelca Olimpije, tu je tudi zunani minister Slovenije, Lojze Peterlije, pa Juan Antonio Samaran je bil tam, pa Borislav Stanković, pa Anton Bebler, pa še mnogi drugi, ki želijo čestitati ljubljanskemu kapetanu. Visoko dvignjen pokal u rokah kapetana Smelca Olimpije, Dušana Hauptmana. Slovenska košarka si je s tole zmago, pa še z nekaterimi uspehi, predvsem reprezentance. In pri nas organiziramo tudi evropsko prvenstvo do igralcev do 22. leta starosti. Prav gotovo izborila svoj prostor pod slovenskim športnim nebom. Bravo Dušan Hauptmann, bravo seveda vsi. Mislim, da je prav, da povem še tole. Mnogi igralci, ki so danes igrali v tem finalu, niso svojo športno pot začeli v Smelcu Olimpijo. Tako sta recimo Roman Horvat in Marko Tušek začela v Kranju, v kranjskem Triglavu. Tudi oni se lahko danes veselijo, tudi oni imajo del zaslug za ta velik uspeh. Dušan Hauptmann je začel v Celju, pa potem v Olimpiji. Nebojša Razić, pa vsi ostali, ni več časa, da bi jih imenoval še vse. Torej, spoštovane gledalke in gledalci, s temi posnetki tukaj, tega veselja, tega proslavljanja ljubljanskih igralcev, se moram za danes posloviti. Tu so seveda tudi vsi iz vodstva košarkarjev Smelca Olimpije,
Naj povem na koncu samo še to. Ljubljanski košarkari se bodo v Ljubljano vrnili jutri okrog 11. ure. Naj bi pristali na brniškem letališču. Ob 13. uri pa bo v ljubljanski dvorani Tivoli svečan sprejem, zabava v čas ljubljanskih košarkarjev, ki so postali zmagovalci evropskega pokala sezone 1993-94. Opravičujem se, če sem bil morda nekoliko preveč čustven v tem prenosu, vendar moram reči, izredno sem zadovoljen, da sem sicer tokrat samo kot komentator sodeloval v tem res izjemnem uspehu slovenske košarke in slovenskega športa nasploh. Toliko torej za danes, spoštovane gledalke in gledalci, od vas te izložane poslavlja Peter Vilfan.